Ker mu govoril, ki je prej na ženske, je se bil bišel po vratu, pa je se upotekala in se je komi z nebo, tako da moram malo potihan govoriti, tako da, da smo slučajno se novo vrnili. Skratka, to so nove peripetije na poti. Danes bom predstavil eno prav posebno uspešnico, mega uspešnica bila je, ko je v Obizidu je bila na prvem mestu Amazonove lestvice uspešnice in pa tudi na New York Times je bila, več tedno je bila na prvem mestu, spoh na seznamu uspešnice, še zdaj je. Proizdajni zvodi so gre v milijone. Tudi po Hollywood se je zganil in bo posnel film sam z veničimi imeni, tako da malo se lahko pogledate na IMDb in boste videli, da sem zdaj že v produkciji film. Ne. Skratka, gre za Dekle na vlaku, zelo veliko uspešnico, thriller, dramo. Dekleto na vlaku seveda, ne, ki se vsak dan se vozi v London v službo in ko zasane, tako gleda skozi oken, opazi nekaj nenavadnega, čudenega. Ne, in nekaj se zgodi potem in potem na dan pride vse živo traume. Mislim, taka lušna mešanica, je to thriller, kriminalke ali pa drame recimo. Ne. No, v rokah podržim slovenski izvod Dekle na vlaku. Knjiga, naj podarim, še ni na knjižni policah. Šla bo 30. oktobra, to je v petek. Takrat jo lahko poiščete tudi na vseh prodajnih policah. Je zelo tudi zanimivo, sem tudi v slovenščini seveda, je zelo zanimivo brane, verjamem, da bi se veliko brali že tudi v angleščini, no, ampak ne bo škodal, če boste še slovenščine brali, ker je zelo dober, tudi preveden. No, seveda ne, čakate na ta trenutek, enemu od vas bom tudi podaril knjigo, ne seveda pred uradno izdajo, to je 30. oktober, kot sem že povedal. Na vas pa je samo, da mi odgovorite na preprosto vprašanje, s katero knjigo jo primerjajo, tudi mega uspešnica, ker film so posneli, zelo zna režiser seveda, ki je posnel ta film. Preprosto vprašanje, lahko je, no, boste videli, lani je igral ta film v kinih, tako da mi na to odgovor mi napišite v komentarje, enega od vas bom izžrebil in potem 30. oktobra bom seveda njega srečneža tudi obdaril. No, naj pa na tem mestu vas še povabim na pogovor 18. novembra, to je v Ljubljanskem konzorciju. V konzorciju bom imel ta pogovor, povabim dva zelo zanimiva, znana gosta, tako da bo zelo tak prijeten, sproščujoč pogovor v tej knjigi in pa vse, malo bomo o teh zadevah se pogovarjali, o tem žanru, o teh knjigah in tako naprej, tako da bo zelo zanimivo, tako da vas povabim 18. novembra. In to je to, enkrat jaz grem še enkrat brat. Že drugič bom bral knjigo, ki je zelo zanimiva, tako da vi pa veselo nadelo v komentarje in potem se 30. oktobra spet beremo in ko bom mi že repo enega srečne. Čau.